dogod 1800. Jutmral so je bilo tiste prve decembrske dni pri Lipičevih v Vrbi na Gorenjskem, skrivnostno vznemirljivo in nenavadno živahno. Vse življenje v hiši je že nekaj časa teklo v pričakovanju rojstva tretjega otroka, očeta Šimna in matere Mine Preširen. Ob 3 popoldne 3. decembra se je v veliko veselje domačih in sorodnikov na zadnji rodil težko pričakovanje prvi sin France. Starejši deklici, 2-letna Jera in komaj letni stara Klara, sta med tem mirno spali. Oče pa se je ves zaskrbljen motal med gospodarskimi poslopi in nestrpno čakal, da se bo iz kamere obvestil predeljiv otroški jok in neznanje vrstvo 3. otroka. Vrš, ko ga je zaslišal, je na vrat na nos pohitel v hišo, kjer so mu ženske obveži naznanile, da se mu rodil zdrav fant in da se tudi porodnica dobro počuti. Zadreg je obstal, si žurjal po roko, pristal pod načelo in tisti hip ni vedel, kaj naj bi sploh storil. Samo to je čutil, ko je sposta ga napolnila prijetna toplota in neizmerna sreča. France v družini sicer ni bil prvorojenec, toda bil je prvi sin, ki sta si ga mati in oče po 2 tehlicah iskreno želela, zato je bil zmera ljubljena starša, oseb po matre. Ker se je že zelo zgodaj začela kazati njegova bistrost, sta ga oče in mati rada razvajala in mu tako prečno ni bilo treba nič delati, medtem ko so drugi otroci morali precej zgodaj pobrijeti po vseh manjših kmečkih opravilih. Govorili so, da je France po dobrodušnem očetu podedoval srce, po materi, ki pa je večino otrok svojih otrok naučila sama branja in pisanje. Pa razum, do otrok je bila srčno dobra, a tudi stroga in pravična, nevoščljivosti in laži ni prenesla. Če so se otroci kdaj med seboj sporekli, je znala tudi povzdignuti glas. Precej drugačne narave pa je bil oče Šimen. Bil je tih, na zunaj neroden, a dober in globoko čuteč mož. Nad vse je ljubil kmetovanje in prevozništvo, te je želel, da bi vzgojil naslednika v duhu gorenjskega gruntarstva. Pa vendar se mu ta želja ni izpolnila, saj so na materino željo vsi 3 sinovi študirali in tako ni bilo sina, ki bi prevzel hišo in je ohranil slabeče Preširnovo ime. Ko so otroci odrasli, so starši izročili posestvo hčeri Mini. Z novim gospodarjem pa je bilo pri Lipičevih konec družinske sreče in blagostanja. Minin mož je bil namreč precej lahkomisel, hudo nagleze in surovega značaja. Zato sta mačni in oče drug za drugim zapustila Lipičevino. Mati Mina se je priselila k sinu Juriju, ki je bil takrat župnik Šentrupertu na Koroškem in ostala pri njem 8 let, vse do svoje smrti. Oče Šime pa se je nastanil pri gradu Francu, kaplanu v Skaručni in tam umrl 4 leta pred materjo. France je menda večkrat obiskal očeta in nekajkrat tudi mater. Vendar od materini smrti ni bil navzoč, čeprav si njega posebej želela. Umirajoča je prosila Julija, da mu takole piše. Pozdravila se več ne bom. Umrla. Z mojo pot boste prišli vsi. In more biti ti, France, prvi. Tako fleten in prok si bil. Tudi sedaj svoje reči pravobrani. Njegov lični uspeh in zapih s zlatimi črkami v njegov ličnjaku v Ribnici, čeprav je bivanje prav tam v njem zapustilo tako mučen spomin na spolno zlorabo, ki naj bi ga zavedno zaznamovalo, da je kasneje mnogokrat in nazadnje še na smrtni postelji potožil. Zame bi bilo bolje, da nisem nikdar v Ribnici bil. Uspeh v šolah v Ljubljani in uspešno končanje študij prav na Dunaju, nesrečno hrepenenje po Primičevi Juliji, številne zavrnjene prošnje za samostojno odvetniško pisarno, težki izgubi najboljših prijateljev, Matije in Andreja, 3 nezakonski otroci z Ano Jelovškovo, njegova prezgodnja smrt.
in seveda visoka umetniška vrednost njegove večne poezije, ki ga je klicala za največjega slovenskega pesnika. To je vsem bolj ali manj poznam. Vrba je bila v času pesnikove mladosti še izrazito poljedelska in pastirska, pa vendar premožna in lepa vas. Čeprav se je Francaj zelo malo nudil doma, pa je prav ta kraj z okolico postal njegovi zavesti kot podoba izgubljenega raja. Thank you.
Раз стою ту яшка твої, твою здікує свой поблад. Сінці при каміті візі, зборся і господи жлахне, керту п'ячан спин коздує, розумуті не собаче. Розумуда, рожа, дитиць, час дежаря маче. Ні погляді, світле стріле, з неба ясного послане, далеч крок на крок, серця вжигаю з вечора. Токай оборону собі, троє із дежели нашке, троє із дежели німшке, троє з штаєрське і кранське, іно з раве острове. Собою мій краще. Лів юнак серці вівнює господічне зло кошале, кі укаже му, де просі оточитаю і жлай. Нєму оча не направи і венітно гостування. Розамунда му облюбі, рече му приделя цвати у трих неделях, де невесто схіще сприйня домача. Господи се приближа певец разглашен славе. Прошен струне убере, поє дела китезо юнашке, і деклето чине пишке, серця по них огню жаре. Ко премогне, га попраша тета розумом безале. Де ви очес все похвалю, рече му десиде так. Ти, повей нам, ki obhodiš bližnje in oddaljne kraje, kje bi neki dekle raslo, lepši od neveste naše. Bog jo živi, gospodično. Bog iz djele daje nake, tak cvetiče, tak stoveče. Bog iz sine daje nake, od cesarjem zve, lepši cvet, poljaš paruša raslo. Sestra, paša tova v osmi, sonce vse lepote zanje, ko sem svet razlošena, ako slave glas ne laže, sama bi odreknila biti lepši nevesta vaša. Ni nevesti všečka reče, man odgovori do pane. Lica spremeni rodeča, nevolja jo prevzame. Ojstro vrharja pogleda,
da rečem iz jeze naprej. Sliši, da so gosnjake sužno znali, kristjane. Res sramota je onako taj šel tada jara. Neče pa še ostreva kar hlapce zberim to varše. Baše to bo izpelite sestro, ako kaj veljate. Radi da li bodo drugi za me naše dobrojake. Brez otrok moj zamen bodi, brez veselja mi ta stare. Ako šla bo pred poroki, ako pred moža objaven, ko pripelješ v snjanko grad Turjaški, te verjamen, te je take res svetlove duško sonce, kakor slavne. Ženim s njo ljubljen svoje zvere od vrha planice. Po prijatelje bližnje pošlje in si ojster meč opaši. Ročno jezdi nad Turčine, spolni voljo svoje rade. Negloboka reka, korba, njo zdržega turške straže. Meč krvavi v močni desni, pred seboj drvi gosnja. Vaše tvoj grad razdene, reši sušnosti rojake. Z njimi paše to volito, sestro vite samo za. Črno oko svetlolično rasti in podobe rajske. Vseh lepor bila je sonce, ki so tisti čas sijale. Bolj ko lepa Rozamunda, lepši Lejla mu dopade. Grad Turjaški je nedeljen, na svoj grad domuje vzame.
Розамунда крійде у кроштер. Час люблянських гнуй постане. Fantastične kostume, ki so pa delo Lidije Drčko.